naredimo dovolj za družino kot kristjani? Jaz mislim, da kristjani ne naredimo nikoli dovolj. To bi bilo potem, ne vem, kako bi to lahko imenoval, ampak jaz bi tukaj kar uporabil besede svetega Frančiška. Bratje, naredili smo malo ali nič do zdaj. In mislim, da to bi bilo pravi temelj vsega našega dela. Ali ti kot duhovnik, ali kot kristjan narediš dovolj, nikdar ne naredimo dovolj. To nam pokaže tudi taki, bom rekel, bližnji svetli primeri, recimo Mati Terezije iz Kalkute. Mene je očaralo to, da ko je posvečala ves dan tem svojim ubogim, da preden je to začela, je bila na kolenih pred tabernakljem. In to ne 5 minut, ampak, kot pravijo življenjepisci, tudi 2 ure. Dve uri. In najbrž je vse, kar se danes dogaja, tudi posledica našega življenja kristjanov, ali pa našega dela duhovnikov. Tako da ne moramo pa to vzeti, da je to nekaj končnega, kot sem nekje bral en naslov, to bo uničilo cerkev. Cerkev ne more uničiti nič. In je čudovita definicija o cerkvi drugega vatikanskega cerkvenega zbora, kjer pravi, da je cerkev grešna in sveta. To se mi zdi najlepše povedano, zakaj? Ker ta grešnost je v naši človeškem življenju. Svetost pa izhaja iz glave cerkve in to je Kristus.